Največkrat se podjetja obračajo na nas v zvezi z absentizmom. To je zelo širok pojem in po to štejemo največkrat, se pravi, odsotnost z dela zaradi bolniškega staleža. Potem imamo tudi absentizem v smislu, ko ljudje odhajajo, recimo se štampljajo oziroma najavijo prisotnost na delu, in odidejo, pa tega ne odregistrirajo, tudi to štejemo pod absentizem. Pod absentizem štejemo tudi to, da gre delavec na malico, pa ta malica ni pol ure, ampak je, 2 ure recimo, Pod absentizem štejemo tudi to, da delavec v službenem času dela neke opravke za sebe, lahko celo za svoj espe, lahko tudi za konkurenčno podjetje. In pa pod absentizem štejemo tudi razne zlorabe, se pravi to, kar recimo pretirana uporaba družbenih omrežij, ali pa ugotovimo, da delavec, ki kadi, hodi na cigaret po vsako uro po 15-20 minut, in pol, ko se štejemo, ugotovimo, da efikasno na delovnem mestu, 2 ure recimo, Tudi take ekstremne primere imamo, Največ zagotovo je pa bolniških odsotnosti in tukaj moram reči, da vse svoje karieri letošnje leto zaznavam kot ekstremno, v tem smislu, da ljudi skoraj ni doma, ki jih iščemo. Se pravi, so bolniško odsotni in jih ni. In dostikrat celo odpotujejo v tujino, na morje zdaj, recimo ne dobijo dopusta, grejo na morje, In prav ta nonšalanca, ki jo kot ekstrem vidim letos, se mi zdi nepojemljiva, Pa zakaj mislite, da se je tako razmahnil ta pojav? Mislim, tukaj je zagotovo več dejavnikov, in tudi pri obvladovanju absentizma kot takega mi, kar delamo v detektivski agenciji, so trdi ukrepi, se pravi kontrola, nadzor, ugotavljanje kršitev, iz katerih potem seveda sledi bodisi opomin ali pa odpoved delovnega razmerja, če so kršitve dovolj hude, Moramo pa tudi seveda pa nekako implementirati, kot recimo, če gledamo strani organizacije, podjetja, vodstva, tudi mehke ukrepe, Se pravi, zakaj se določene odsotnosti pojavljajo, Se niso samo zlorabe, So tudi dejanske upravičene bolniške odsotnosti oziroma največ je teh upravičenih, In nekako je pa treba to vzeti v obvladovanje, v celostno obvladovanje, se pravi z nekimi mehkimi pristopi tudi, in so to razgovori z delavci, ko pridejo, se vrnejo nazaj na bolniško, so kakšne prilagoditve delovnih mest, se pravi vsi ti mehki ukrepi, ki morajo potem rezultirati skupaj s trdimi v to celostno obvladovanje. Raziskujete pa tudi poslovne tatvine. Nekje sem prebrala, da je ena izmed prvih stvari, ko pridete v neko podjetje, da si vprašate oziroma da si rečete, tole bi se dalo ukrasti, pa tole vzeti. Ja. Je bilo kaj takega, kar ste danes zagledali tukaj na RTV-ju, pa pomislili na to? To je čisto poklicna deformacija, definitivno. In ja, ko sem se v avli usedla, sem razmišljala, v redu, štempljate se, kako to poteka, kaj pa če lahko kdo gre ven z nekim izgovorom, pa se ne odregistrira, pa pride potem nazaj, Tako da ja, razmišljam o takih stvarih, ampak to je čista poklicna deformacija, je pa to dobro za naše naročnike, da nas vprašajo, tako kot ste vi danes vprašali, bi se dal kaj vzeti ali pa zmanipulirati, in tukaj lahko rečem tudi skozi svojo kariero in to recimo, ko nas najemajo uprave organizacije, da skušamo bodisi priti fizično nekam noter, bodisi ukrasti neki ali nek material, neko dokumentacijo, ki je zaupne narave, ali neke informacije, ali odreti v nek sistem, seveda po pooblastilu vodstva, lahko rečem, da praktično vsaka organizacija je ranljiva. Vprašanje je, v kakšni meri, in vprašanje je torej, s kakšnimi sredstvi in v kolikšnem času, ker tako je, dostop do informacije je vprašanje časa pa denarja, ki ga je posameznik pripravljen investirati v to. Je pa tako, če je informacija vredna, so tudi ljudje, ki so nepridipravi, pripravljeni dosti investirati v to. In več tvegati najbrž. Ja. Katerih poslovnih tatvin pa je več, A zdaj v takih fizičnih ali bolj digitalnih?
Oboje v porastu, definitivno digitalno, a ne, in pa tudi fizične, a ne, tam pa če treba iti na teren, pa skušati prodreti v nek sistem, pa nekaj odnesti. In tukaj lahko tudi mnoge zgodbice povem, kaj vse smo nosili s podjetji, organizacijo, od vrednih slik do LCD zaslonov, ki smo spraznali cele sejne sobe, recimo, a ne, in to pol prinesli na upravo, pa so na upravi gledali, pa jim ni bilo jasno, kako je mogoče. Moramo vedeti, da najšibkejši člen je vedno človek v mreži varnosti, a ne. Zdaj Slovenija je med državami v Evropi z visoko porabo alkohola na prebivalca. Študije zaznavajo tudi porast drog. Vi imate možnost preverjanja alkohola in drog, kaj ugotavljate? Slovenija je znana kot, se pravi, smo znani kot ljudje z mokro kulturo in mnogo teh testiranj počnemo po podjetjih. Tukaj sta dve stvari. Ena, da se nas pokliče, ko je zaznan sum pri nekem delavcu, eno je pa generalno preventivno, torej da podjetje vnaprej se dogovori, kdaj bomo prišli in bomo stestirali, 10 delavcev, včasih tudi cel kolektiv ali pa celo proizvodnjo, kar je v redu spet za to zavedanje in tudi zato, da podjetje skrbi, da je ta problem obvladljiv oziroma da je na 0,0. Seveda si lahko samo zamišljamo, kaj se zgodi, če je nek delavec v skladišču recimo ali pa za nekem tekočem traku pod vplivom alkohola in prepovedanih ali prepovedanih drog, kaj se lahko zgodi, lahko sebe poškoduje, sodelavce, kakšno stranko recimo, in posledice so lahko hude, zato je treba za to preventivno skrbeti. Kako pogoste so zlorabe, ko govorimo o pitju alkohola mogoče? Zadnje, se pravi, preizkuse, ki smo jih imeli, je bilo podjetje, ki so dali testirati okrog 100 ljudi in jih je bilo 5 pod vplivom alkohola, 2 pod vplivom prepovedanih drog. Seveda so bili odslovljeni z delovnega mesta in mislim, da je večina dobila odpoved. Tako da je pogosto. Gremo v kakšna podjetja, kjer je 0,0 in smo zelo veseli, seveda tako vodstvo kot mi, ampak dostikrat je to še vedno problem. Poleg delodajalcev pa so vaši naročniki tudi fizične osebe. Ja. Ali še vedno drži, da gre največkrat pri vas za ugotavljanje premoženja ali za iskanje dolžnikov, ne pa za iskanje recimo nezvestih partnerjev? Ja, največkrat iskanje premoženja, dolžnikov, tudi dostikrat nadzor nad stiki nad otrokom, kar je zelo, so težke zadeve, ker dobiš starša, ki sumi, da drug starš, v času izvajanja stikom z mladoletnim otrokom tega pusti nekje ali pa ga pelje s seboj v lokal in se tam napije ali pa je pod vplivom prepovedanih drog, tako da tega pravzaprav največ, se pravi, teh stvari, ki so jih izpostavile.